Olimpija, Aluminij 2 proti nič. Pa dajmo za spremembo začeti na koncu. Krasen drug polčas, predvsem mladih nogometašev letnika 94, ki so poživili igro. Ja, moram reči, da sem zelo vesel za njih, da se je potrdil praktično, da Olimpija ima v mlajših selekcijah velik potencial. Predvsem dobro, Kapun je igral že prejšnjo tekmo, pa da on zelo solidno igral, predvsem Zorc, ki je po dolgi poškodbi danes prvič nastopil, je kar malo presenetil, glede na to njegov prvi nastop. Ampak ja, moram reči, da drugim polčasom sem res zadovoljen, da nas je res čakala danes. Je bila težka tekma, ker praktično iz psihološkega vidika in se je videl, da te mlajši so neobremenjeni, veliko bolj željni igre in ker se približuje prvenstvo v koncu, tako da jih je bilo lepo gledati. Drugo mesto je sedaj zagotovljeno, naslednja tekma pa v Kopru, kjer že nekaj časa čakamo zmago Olimpije. Jaz moram reči, da sem kar vesel, da je ta tekma zdaj pred nami, ker je praktično vse rešeno, ne, in je v glavah igralcev mogoče tudi že bliz dopust, pa potem spet Evropa, spet na novo se začenja, tako da super, da je en tak motiv pred nami. Nimamo kaj izgubiti, mislim, da ne vem, kako so se ostali rezultati razvili, ampak Koper potrebuje točke, mi jih ne, ampak definitivno bomo igrali za to, kar pač mnogim generacijam Olimpije ni uspelo. Mogoče pa zdaj prvič trenutek, da se to res zgodi. Olimpija, Aluminij 2 proti nič, tvoj komentar tekme, ne manja? Za nas pomembna tekma, zato ker iz vidika, ker bi s to zmago smo si zagotovili drugo mesto in pa iz vidika, ker mora ostati v prvi ligi. In tako je pa težka tekma za oboje, jaz mislim. Danes si dosegal svoj prvi gol v dresu Olimpije, kakšen je občutek? Sem zelo vesel, zato ker sem dal pred domačo publiko in upam, da ni zadnji. In se veselim še takih tekem in zadetkov v dresu Olimpije.